SBC Intervju, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni ponovno v SBC-evem podcastu SBC Intervju. Danes gostim v studiu Lidijo Jerkič, dolgoletno sindikalistko, tudi predsednico Zveze svobodnih sindikatov Slovenije. Moje ime pa je Katarina Matejčič in bom vaša gostiteljica. Lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli. Hvala lepa, lep pozdrav. Kot sem rekla, dolgoletna sindikalistka, kako se je v tem času delo in življenje sindikalista spremenilo? Verjetno od tistih začetkov do danes, v tem času smo nekako vsem prešli iz nekega mehkega socializma v bolj ali manj kapitalizem. Ja, res je, kar nekaj časa sem že v sindikatih, pravzaprav sem po pripravništvu in pravosodnem izpitu na višjem sodišču takoj po osamosvojitvi začela z delom v sindikatu kovinske elektroindustrije takrat. Ampak moram reči, da se v 30 letih nikoli ni zgodilo, da bi bil mir dolg čas, ne, da bi bili taki časi, ko je možen en velik strateški razmislek. Takoj leta 1991 smo padli v tisto situacijo prenehanja vseh poslovnih aktivnosti povezanih z bivšo Jugoslavijo, tudi Sovjetsko zvezo in tako naprej. In takrat se spomnim rušilnega vala v gospodarstvu, ko so ena za drugim v bistvu ugašala velika industrijska podjetja. Ko smo se nekako zvlekali iz tega ven, pa preden smo si opomogali, je prišla tista kriza 2006, 2011, 12, 13, različno kje, pa potem COVID, pa vojna in tako naprej. Zdaj, mogoče lahko ocenjujem, da je v tistem začetnem delu, to se pravi tam okrog leta 90, nekje po inerciji bivše Jugoslavije, pa bivših gospodarskih modelov, deloval še en princip lažjega socialnega dogovarjanja. Mi smo takrat sklenili kolektivne pogodbe dejavnosti, splošne kolektivne pogodbe 2, za gospodarstvo in za negospodarstvo, in ocenjujem, da tega v sedanjem času ne bi bili več sposobni. Vmes se je zgodila ta divje lastninjenje, tajkunski prevzemi podjetij. Tole se mi zdi, da je ena epizoda v Sloveniji, ki je povzročila strašno nezaupanje med ljudmi, in moram reči, da tudi v tem trenutku še tako lepim stvarim ljudje enostavno ne verjamejo, pri vsaki stvari so skeptični, povsod vidijo zarote in tisto prikrajšanost, tako po domače povedano, tisti, ki je pri koritu, je še zmeraj pri koritu, mi smo pa tisti, ki moramo samo delati, nič od tega nimamo. Mogoče je ta splošni duh še kar prisoten in verjetno še kar nekaj časa tudi bo. Tudi sindikati, Zveza svobodnih sindikatov je v bistvu nastala leta 1991, bila je sicer naslednica Zveze sindikatov Slovenije takratne, ampak z novim članjevanjem, nismo prevzeli članstva. Tudi takrat se je v bistvu odpustilo vse zaposlene na Zvezi sindikatov in se potem počasi, tako kot se je povečevalo članstvo, so se zaposlovali nazaj. Vmes smo doživeli epizodo sindikalnega pluralizma, tako kot so nastajale stranke, tako kot so Trije Slovenci ansambel. Smo tudi v sindikatih bili deležni tega razkroja na nek način. Oblikovalo se je potem nekaj bolj ali manj močnih sindikalnih central, nekatere od teh so že zdavnaj odmrle. Posledica tega je bilo razočaranje ljudi, saj velikim obljubam si radi verjamejo, ampak ko se ne uresničijo, smo pa še veliko bolezni. Tako da upad sindikalnega članstva se je dogajal ves čas osamosvojitve, pa ne samo v Sloveniji, to je trend na splošno. Dogajala se je ta drobitev podjetij na manjše enote, kjer je bistveno težje tudi sindikalno delovati. Spremenili so se odnosi, pač tisto, čemur se reče kapitalizem, je tudi v Sloveniji zdaj v celoti prisotno. Ampak omenili ste recimo prej kolektivne pogodbe, da je to stvar, ki je danes verjetno ne bi bilo mogoče doseči. Kaj to pomeni za samo moč sindikalnega gibanja? Je v tem trenutku močnejše ali šibkejše v primerjavi s tistim nekoč? In tudi sami ste omenili članstvo.
Primerjava, recimo, če mi jo date tam začetek 90-ih, kot so imeli članov, in koliko je recimo danes v Zvezi svobodnih sindikatov? Zveza svobodnih sindikatov ima danes okrog 110.000 članov. Jaz se podatka iz leta 90 res ne spomnim, ampak sem prepričana, da je bilo to vsaj 4-krat več. Tudi takrat je bilo teh klasičnih industrijskih podjetij bistveno več. Bi pa na nek način se da povezati moč, seveda, sindikatov s številom članstva, ne pa nujno. Zakaj? Takrat, ko smo v začetku 90-ih imeli veliko število članov, vsaj uradne številke so bile take, je bilo ljudi veliko težje zanimirati za te industrijske akcije. Bilo jih sicer nekaj je, ampak jaz se spomnim kar nekaj protestnih shodov, hoje po ulicah, ko so ljudje stali pri strani, pa se tega niso hoteli iti, ni bilo tega razumevanja, da demonstracije so nekaj, kar pač je nujno včasih izvajati, če hočeš pokazati, da se s čim ne strinjaš. Se mi zdi, da to zavedanje zdaj je večje, še vedno pa zelo težko, mora reči, organiziraš stavko v podjetju. Mogoče pa so tisti, ki so člani bolj zavedni in avtomatično sodelujejo, prej šlo na neko maso, zdaj je šlo pa mogoče bi temu lahko rekli kvaliteto. Tudi tako lahko, pa tudi tisti, ki niso člani, potem sodelujejo. To je ta razlika. Recimo, francoski sindikati imajo 4% organiziranost, to se pravi 4% zaposlenih je članov v sindikatih, ko napovejo demonstracije, so na ulicah praktično vsi. Tako da te moči ne gre enačiti s samim številom, seveda pa je pomembno to zaradi financ. Sindikati smo, mislim, da edina organizacija tovrstna, ki se financira izključno iz članarine. Nimamo za razliko recimo od nevladnih organizacij nikakršnih denarnih sredstev iz naslova proračuna. Nevladne organizacije imajo tudi en poseben zakon, ki pač omogoča njihovo financiranje. Tako da to pa je en tak pomemben element in tudi zelo vpliva na strukturo zaposlenih, profesionalcev v sindikatih. Zdaj, sindikati smo tako mešana struktura, na teh vodilnih recimo mestih ali pa na državnem nivoju je vendarle večina ljudi zaposlenih, nosilcev funkcij, po podjetjih, po območjih, po regijah so pa to neprofesionalci, ki delo opravljajo poleg svojega rednega dela in so ponavadi tam nekje med Silo in Karibdo, nezadovoljni, s katerekoli strani se pač pogleda, letijo na nje kritike. In mi si želimo več profesionalnega kadra, vendarle je treba tudi za pogajanje marsikaj znati, ni dovolj samo argument moči. Navadno je bolj pomemben tisti drugi, argumentacija res s podatki, statistikami, z dolgoročnimi razmisleki in tako naprej. Pa vendarle, ne glede na to, kar ste ravnokar omenili, se nekako, jaz to spremljam zdaj že več kot 20 let, vedno se zdi, da iz vseh teh nekih pogajanj sindikalisti izidejo kot vsaj moralni zmagovalci, vedno pridete nekoliko bolj zadovoljni ven iz tiste velike dvorane na Gregorčičevi in tudi recimo v zadnjem primeru zakona o delovnih razmerjih se je zdelo, da ste dosegli več od delodajalcev, kljub temu, da pravite, da imate veliko ljudi, ki so neprofesionalni sindikalisti. Odkje je torej ta moč, odkje je ta uspešnost? Imate kakšne posebne tečaje pogajanja? Ali greste čisto na silo in na stavko? Ali kje je dejansko ta recept za uspeh? Ja, zdaj, če bi bilo temu tako, jaz zdaj seveda ne bi receptov izdajala, na napačnem podcastu sedim, da bi to delala. Jaz ne vem, če je to dojemanje pravo. Moram reči, da moj notranji občutek ni vedno tak, da je praktično vsaka pogajanja so seveda težka, zelo velikokrat tudi argumenti prav nič ne pomagajo. Tudi oboji socialni partnerji, se pravi tako delodajalci kot sindikati, opažamo, da bi nam velikokrat prišlo prav neko strukturirano strokovno mnenje, da sami dostikrat operiramo
seveda s pravimi podatki in tudi statističnimi podatki, veste pa sami, kako je statistiko. Vzameš pač tisti delček, ki ti paše, a ne tisti, ki ga pa... In tudi interpretacija je lahko Interpretacija je lahko zelo različna in nobena veda ni zelo eksaktna. So sicer določene stvari, na katere lahko pokažeš s prstom. Recimo, ena od takih stvari je bil pravilnik o poklicnih boleznih, ki je bil letos sprejet. Tam se je dalo, 30 let smo se mimogrede sindikati prizadevali, ne toliko uspešnosti, če sem malo kritična, ampak na koncu, ker ni bilo mogoče doseči nikakršnega kompromisa z delodajalskimi organizacijami, smo našli tisto, kar se je dalo pokazati s prstom. To je pa mednarodna organizacija dela in neskladnost z dokumenti te organizacije in vložili smo tožbo proti Sloveniji. To ne štejem kot uspeh v pogajanjih, to je bilo na koncu, smo mogli svetu zatožiti, da se doma ne znamo dogovoriti. Take stvari, kot je pa zakon o delovnih razmerjih, so pa mehke stvari za pogajanja, vendarle je treba vedeti, da se svet spreminja, že prej smo ugotovili, da 30 let je prineslo neke druge oblike dela, drugačne načine dela, razvoj v razmerjih med delom in kapitalom in nekaj od teh stvari je seveda treba vključiti tudi v zakon o delovnih razmerjih. Ta zakon, ki je bil trenutno zelo aktualen, je vseboval približno 25 predlogov sprememb, pripravila ga je vlada oziroma ministrstvo za delo, upoštevanih na koncu jih je bilo 5. Sindikati nismo bili zadovoljni z tem rezultatom, je bil pa edini možen, še približno sprejemljiv rezultat. Delodajalci sploh niso bili zadovoljni s tem rezultatom, čeprav bi bili lahko zelo, v končnem konsekvenci je 20 stvari v zakonu manj, kot je bil prvotni program in plan. Tisto, kar mene najbolj žalosti, je, da se nismo sposobni zmeniti. Lik to sem hotela vprašati, a ste res na tako 3 zelo različnih straneh v končni fazi vlada kot zakonodajalec je hkrati največji zaposlovalec v Sloveniji, torej bi na neki način moral stati vsaj delno na strani delodajalcev, hkrati delodajalci z zadovoljnimi zaposlenimi delajo višjo dodano vrednost, višje prihodke in podobno. Vedno pa se zdi, kot da je vsaka stran zelo na svoji strani, enkrat zapusti socialni dialog ena stran, zdaj trenutno recimo delodajalci niso zraven, se res ne bi dalo tega po vseh teh letih v končni fazi, se med sabo že vsi tako dobro poznate, ker so ekipe kar podobne, če odštejemo vladno stran. Ta se skozi menja, ja. Se res ni mogoče najti nekega skupnega jezika, oziroma ne vem, da vi pridete se z delodajalci prej zmenite, skupaj močni pridete proti vladi, ker potem bojo imeli pa res velik problem. Ja, zdaj bile so že 2-3 situacije, ko se je to celo zgodilo, ampak določene stvari so pa take, kjer so interesi res različni. Zdaj, morda za ilustracijo, jaz razumem delodajalsko stran, ki želi veliko deregulacijo. Zagotovo je lažje delati, če nimaš predpisanih vseh korakov, če je možen nek prostor, kjer se lahko sam odločiš, če nimaš, predpisanega posvetovanja s sindikati ali pa sveti delavcev, to se pravi še neko fazo v postopku, ki je pač včasih lahko celo težka. Če obstajajo možnosti, lažjega odpuščanja in tako naprej. Jaz razumem ta pogled, na drugi strani pa seveda vem, da smo sindikati obrnjeni pa tukaj točno v drugo smer. Naše izkušnje, in to včasih seveda je ta slonovski zgodovinski spomin je problem, kažejo, da stvar, ki ni več urejena zelo natančno, ne obstaja več. In recimo, prej sva se pogovarjali o kolektivnih pogodbah, ko je zakon je koncipiran tako, da določa minimalne standarde, ki jih je mogoče s kolektivnimi pogodbami nadgraditi. Ko za določene dejavnosti ni bilo več kolektivnih pogodb, bodisi zato, ker so bile odpovedane, ker sindikatov ni v tistih branžah, ker ljudje niso organizirani,
naenkrat ni bilo več pravic od zakona o delovnih razmerjih. Ostale so samo tiste pravice še v minimalnem znesku. Ko smo iz kolektivnih pogodb recimo brisali kriterije za letne dopuste, ne vse, ampak nekatere, ne? S predpostavko, da to se bodo pa zmenili v podjetjih, ker je specifika, se niso več o tem pogovarjali v podjetjih. In razlog, zakaj sindikati želimo tako natančno zakonodajo, včasih morda res celo preveč natančno, je ravno v tem, ker želimo zagotovilo, da se bodo stvari izvajale z izkušnjo, da se ne izvajajo, če niso predpisane. Ko bomo enkrat se nekoliko prepustili vsi skupaj, potem bo mogoče ta dogovor boljši ali pa sploh mogoč. In pri zakonu o delovnih razmerjih je bilo res nekaj stvari, kjer je bilo diametralno nasprotno stališče, tukaj pa ima vlada funkcijo. Res je, da je največji delodajalec, to seveda ne pomeni, da more bremzati vse pravice in držati vse nazaj, vendarle ima odgovornost tudi do zakonodaje Evropske unije, do usklajevanja z določenimi direktivami, do pripoznavanja nekega napredka, nekje mora poseči vmes. Če je levo ali če smo eni levo, eni desno, potem je treba nekje najti sredino. To je enostranska odločitev, ker ni bila dogovorjena, nihče ni z njo zadovoljen, ampak vendarle je neka sprememba in neka dopolnitev. Je pa res, da je pri tem dialogu tudi problem vladne strani. Dostikrat vsaka vlada, ki pride, ima težave s socialnim dialogom, treba jih je, nam zdaj rekla, učiti, to bi bilo zdaj podcenjevanje, ampak vseeno rabijo nekaj časa, da noter pridejo. Pa eni rajše, drugi malo manj, nekateri bolj šlampasto, drugi bolj natančno. Kaj pa pravite na očitke, da se sindikati ne prilagajajo časom in obdobju in da je recimo slovenski delavec bolj zaščiten kot kočevski medved, tako rekoč zelo, zelo težko ga je odpustiti. Imeli smo recimo primere UKC-ja, kjer je bil nekdo zaradi korupcije zaprt, pa so ga odpustili, pa je na sodišču dobil, ker je dokazal, da ni kršil svoje osnovne delovne obveznosti, je pa kršil seveda nekaj drugega. Recimo, se spomnim, pred leti sem se z enimi sindikalisti iz državnega podjetja pogovarjala in recimo oni so imeli zahteve med pauzo, kakšne sokove v kakšni embalaži želijo imeti, kakšne stole. To je bilo tako ekstremno natančno. Še vedno so recimo želeli imeti poceni dopuste v nekih sindikalnih hiškah, domovih in podobno. To čas se je v tem času spremenil, da smo na pol pri umetni inteligenci, pri robotizaciji in podobnih stvareh. Sindikalno gibanje ne zgleda pa dosti drugačno kot tisto recimo iz časa bivše Jugoslavije. Vaša ocena? Vaš odgovor na kritiko. Ta pogled je seveda mogoč. Zdaj, jaz v osnovi izhajam iz sindikata kovinske elektroindustrije, to se pravi iz industrijskega sektorja in takele trditve v tem sektorju ne držijo. Mislim, da je zasebni sektor naredil precej velik korak tudi pri spremenjenih odnosih, pri spremenjenem dojemanju. Včasih je res še vedno problem parkirni prostor pa kvaliteta malce med delovnim časom, ampak to so sladke skrbi. Takrat, ko se začnemo s tem ukvarjati, potem jaz vem, da nam gre vse ostalo kar v redu. En drug svet so mogoče podjetja v državni lasti, pa ne bom rekla samo sindikalno. To je drug svet verjetno tudi za člane uprav in vodstvu. Imamo recimo Slovenske železnice, pa imamo Pošto, pa imamo Hit, pa imamo Luko Koper. To so, ti sindikati resno zgledajo kot najsposobnejši pogajalci v Sloveniji, kar jih imamo. Zdaj, vedeti je treba, da so to hkrati podjetja, kjer se vodstva imenujejo politično, in čim je na drugi strani politika, je sindikalno tudi lažje delovati, ker je veliko bolj občutljiva
kot so zasebni lastniki v zasebnem sektorju, kjer včasih niti ne vemo, s kom pravzaprav imamo upravka, a ne te velike multinacionalke ali pa finančni skladi, a ne, ki so lastniki podjetij v Sloveniji, si ne mažejo rok s tem, da bi se pogovarjali z delavskim razredom, zato imajo tukaj svoje predstavnike, direktorje, ki imajo svoje naloge in se ne ukvarjajo na tak način. Tudi moram reči, da v zasebnem sektorju imam nekaj izkušenj, ko smo se lahko zaletavali z glavo v zid pri eklatantnih kršitvah, pa to ni zanimalo ne medijev, ne lastnika. Lastnik je oddaleč nekje, vem, da je enkrat bil en s Finske, samo naročil uredite, a ne, in je bilo urejeno in stvar je šla v pozabo. V teh državnih podjetjih, a ne, pa prvič kolegi imajo vso pravico, da postavljajo svoje zahteve. Jaz nikoli ne bom rekla, da je kakšen od sindikatov, da dela narobe, če hoče večje plače, boljše pogoje, ali pa če hočete kavo v svojih šalčkah, čeprav tole je ekstremen primer, a ne. Imajo vso pravico do tega, na drugi strani imajo delodajalca, tako kot je v zasebnem sektorju, in zdi se mi, da je bolj to problem, a ne? Ta odnos občutljivosti in tudi popuščanja. Ne? Saj veste, na političnem nivoju, če si dosti glasen in dosti grdo o kom govoriš, daleč prideš. Pomaga. A se kaj loči? Zveza svobodnih sindikatov ima precej različnih sindikatov, tudi iz različnih dejavnosti. Se recimo sindikalisti ločite na sindikaliste javnega sektorja, sindikaliste v državnih podjetjih in sindikaliste v industriji, torej v zasebnem sektorju. Torej, da že znotraj vas obstaja neka distinkcija, kako se kdo obnaša, kako se kdo pogaja, kakšna je moč od koga. Pravzaprav da in ne. No, oba odgovora sta mogoča. Mi imamo v Sloveniji 7 reprezentativnih sindikalnih central, ki so tudi članice Ekonomsko-socialnega sveta, različne po moči. Zdaj, ker sem sama tukaj, imam to priložnost, ne? Zagotovo sta v Sloveniji 2 močni centrali, ena je Zveza svobodnih sindikatov, druga je Konfederacija sindikatov javnega sektorja. Med seboj se razlikujeta ravno po sestavi. A ne? Konfederacija ima že v imenu javnega sektorja, medtem ko je zveza tradicionalno organizirana po sindikatih dejavnosti, 22 jih imamo, znotraj teh sindikatov dejavnosti pa 3 grupacije, industrijski, javni in storitveni sektor. Med nami ni velikih razlik. Tudi sodelovanje med vsemi sindikalnimi centralami je odlično, ne bom rekla samo dobro, je odlično. Jaz to seveda veliko bolj spremljam od leta 2017, ko sem predsednica zveze, ampak enkrat se ni zgodilo, da bi imeli diametralno nasprotna stališča, da bi en drugmu skakali v hrbet, kar se je v preteklosti pogosto dogajalo. Vedno imamo usklajevalne sestanke in če je res kje taka velika razlika, a ne, da bi lahko povzročila nasprotovanje, potem se nekdo rajš umakne, kot da bi nasprotoval. A ne. Tako da jaz mislim, da smo zelo enakopravni partnerji, se spoštujemo, sodelujemo. Včasih se vprašam, zakaj nismo ena centrala, ampak tako pač temu je. Je pa seveda način delovanja lahko drugačen, a ne, ker javni sektor, že prej smo se o tem pogovarjali, je le drugačen, kot je zasebni sektor, ampak prilagojeno temu. Tudi naši kolegi iz sindikatov javnega sektorja v zvezi delujejo drugače kot kolegi iz industrijskih sindikatov, pa zato med nami ne prihaja do sporov. Je pa res, da velikokrat prihaja, pa ne bom rekla do sporov, ampak včasih se pojavljajo očitki med delavci zasebnega sektorja in delavci javnega sektorja. No, to sem predvsem mislila, ker tle je pa kar nekaj nesoglasij. Jaz mislim, da ne med delavci, ne, da je to umetno ustvarjanje spora. V končni fazi so vsi zaposleni, vsi imajo pogodbe o zaposlitvi, vsi imajo svojega delodajalca in vsak ima legitimno pravico zahtevati svoje. Trdim, da tudi če bi javni sektor imel veliko več, zaradi tega zasebni sektor ne bi imel nič manj. In obratno, a ne, to so druge relacije, tako da kar nekaj naporov vsem vlagamo v to
ozaveščanje, a ne, kaj pa kdo je od koga odvisen. Ne, bili smo deležni zgodbic o vlakcih, a ne, v preteklosti. V bistvu en od drugega, sindikalno gledano, so pa oboji delavci, oboji so člani in imajo enake pravice in obveznosti. Ker smo že omenili javni sektor, kako zdaj kaže s pogajanji o plačni reformi oziroma o prenovi javnega sektorja. Dogovor je bil, da bo to potrjeno do konca letošnjega leta, imamo manj kot 2 meseca do tja. Nekako se zdi, da stvar stoji, že dolgo niste oziroma niso sedli za skupno mizo. Vmes je še ministrica po tistih parih aferih šla, zdaj je finančni minister namestnik oziroma trenutni minister, kar pomeni, da bi kvečem verjetno malo manj dal kot več. Kaj zdaj to pomeni? Se stvar sploh premika ali je to obstalo in ne bo nič iz vsega skupaj? Veliko vprašanje je, kaj se bo na tem področju zgodilo. Ambicije so bile precejšnje, tudi začetek pogajanj, pa v bistvu tisti delni pogovori, ki so bili takoj, ko je vlada začela, reševanje stavkovnih zahtev, takrat smo že malo pozabili, ampak ta vlada je padla v bistvu v kar nekaj napovedanih stavk že. Zdaj se pa čas izteka, premaknenih je bilo že nekaj rokov, nekega velikega optimizma ni, denarja tudi po napovedih ministra za finance ne. Tako da jaz nisem preveč optimistična, kako se bo ta stvar speljala. Je pa res, da je to eno od področji, ki ga je treba urediti. Plače v javnem sektorju so kljub splošnemu prepričanju slovenskemu verjetno nizke. Te plače se niso... V povprečju oziroma v večini, ne pa povsod. Ne povsod, sej vedno je povprečje segedina, eni meso, drugi pa zelje, ampak marsikje se mi zdi, da tudi v kakšnih poklicih, od katerih smo vsi odvisni, ki so težki, ki jih primanjkuje, od koder ljudje odhajajo zaradi teh nizkih plač, zahtevajo ureditev, ker drugače se nam bo sesula pa kakšna druga zgodba, storitev praktično več ne bo. Težko področje, ker obsega veliko število zaposlenih in seveda zahteva veliko denarja, kjer se je reforma sprejeta v letu 2006, to je bilo tik pred recesijo, v bistvu izrodila. Iz tistega sistema je postal z posameznimi izjemami nesistem in večno nezadovoljstvo ob primerjavi en z drugim, ki ga v bistvu ne moreš več popraviti. Treba ga je na novo in od začetka. In bil je to zelo trd oreh, kazalo je, da se ga bo nekako dalo potreti, ampak dajmo počakati do novega ministra pa oziroma ministrice. Tudi, če bi to zahtevalo še kakšno, pol leta, par mesecev več, nič hudega. Je res to usklajevanje z inflacijo tako velik problem, da se je nekako, če sem prav razumela, na tej točki vse skupaj ustavilo? Sindikati so rekli, dokler se tole ne umakne in torej ne spremenijo proračunski dokumenti, mi ne sedemo več za skupno mizo in zdaj od takrat v bistvu ni bilo več sestanka, tudi sklicanega ni. Nazadnje je bila celo debata, kdo bi ga mogel sklicati, pa ga pol noben ni, pa so kazali drug z drugim. Je ta usklajevanje z inflacijo edini problem? Ali se... Ne, tukaj noter je vrsto drugih problemov še tudi. Skratka, ta sistem je precej kompliciran. Inflacija seveda pri določeni številki, taki, ko jo imamo zdaj v tem primeru, lahko predstavlja zelo velik problem, ampak mislim, da to ni edina stvar. Mogoče je bil takrat povod za ustavitev, ampak če bomo hoteli to področje urediti na način, da bomo imeli zadost ljudi, ki bo sploh delalo v javnem sektorju. Pa zdaj, če govorimo o vrtcih, o šolstvu, o bolnišnicah, tudi zdravnikih, če hočete, čeprav niso verjetno prvi v vrsti, pa vojski, pa policiji in tako naprej, bomo morali plačni sistem popraviti, narediti primerljiv in tudi plače na nek način približati zasebnemu sektorju, ker zdaj v bistvu iz javnega sektorja delavci pa delavke bežijo, zaposleni bežijo v zasebni sektor
In grozljivo je, ne, da grejo medicinske sestre v trgovska podjetja, zato ker imajo urejen delovni čas, boljšo plačo, pa predvidljive delovne pogoje. Ne. To ni v redu. A kaj bolj verjamete v preostali dve reformi, ki sta bili prav tako zelo opevani? Celo vlada je rekla, da je zdravstvena in prva, ta je očitno še malo bolj oddaljena kot javni sektor, medtem ko davčna se je pa nekaj začel premikati, potem je državni sekretar mogel iti in od tam se ni nič zgodilo. Hkrati so pa vse tri med sabo povezane, ker če se reši zdravstvo, se s tem delno reši tudi eno od vprašanj javnega sektorja. Če se rešijo plače in zakon o dohodnini, recimo, s tem se pač spet na vse. Ostalima dvema kaj večjo možnost pripisujete, ali sta ostali v predalu in boste tam ostali do takrat, ko ne bomo imeli nikoli več dežja in poplav. Imamo še tretjo, ne, to je pokojninska. No, ampak ta se je šele začela. Ta se je začela in zato ocenjujem, da bo tudi sprejeta. Tudi zato, ker nas zavezujejo roki. Do leta 2024, konca leta, mora biti zakon sprejet. Sicer ne dobimo evropskih sredstev in to ne samo za to področje, ampak celotnega načrta za okrevanje. Slovenci znamo biti zelo pridni in prizadevni takrat, ko nas od zunaj tepajo. Za zdravstveno reformo te zaveze ni. Je pa zagotovo položaj tak, ne, da je treba to urediti. Za davčno reformo pa, ne, začela se je z zelo velikimi napovedmi. Nasplošno, bom rekla tako, da je vlada zakorakala v cel šmoren, v celotno blato do vratu. Ne, v začetku. Izgledalo je, kot da bo Slovenija čez 2 leti popolnoma druga država kot tista, ki je bila lani aprila. Pripisujem politični neizkušenosti vseh, ki so takrat v bistvu prišli na vlado. Jaz tega nisem jemala niti nekaj dosti za slabo. V končni fazi šole za predsednika vlade nimamo, še vsak od njih se je učil. Tako, nažalost, jaz se mogoče res. Za vse ostalo so neke šole, ki vodi celo državo, nimamo. Ne? Ja, pa se pravim, nažalost, mogoče bi bilo res pametno, ne, da obstajajo take stvari. Videlo se je, da delajo začetniške napake, recimo temu tako, da so precej bolj optimistični, ne, da se jim zdi, da se stvari da premakniti, ampak potem ugotoviš, da tudi če imaš ta glaven pečat pa pisalo v roki, ne gre, ne, in so se potem zelo pogosto umikali nazaj. Tudi pri davčni reformi se mi zdi, da se je zgodila zelo nerodna komunikacija takrat, ko se je ideja predstavljala, pa je minister Boštjančič na koncu povedal vse tisto, kar je mislil, pa kar ni mislil. Vsaj jaz sem imela tak občutek in po tistem je bil krah in konec. Ja. Ne? Meni je tudi zanimivo, da znate novinarji zanalizirati 5 stavkov, ne, in potegniti ven zaključke, ki jih jaz nikoli nisem videla, ampak bilo je to zelo zanimivo spremljati, verjetno so v zadju še kakšne druge informacije. Zdi pa se, da se davčna reforma kljub temu pripravlja. Sam zdaj ne delajo tega več na glas. Ja, mogoče so se česa naučili, ker bistveno bolj pametno je potihem delati in priti ven z nekim rezultatom, ne na veliko obljubljati in nič iz tega narediti. Običajno res. Se nam torej lahko zgodi začetek prihodnjega leta en velik stavkovni val. SVIZ je šel že na neko opozorilno srečanje pred vlado. Rekli so, da če se stvari ne bojo premaknile, da to lahko pomeni odmrznitev stavke. Tudi s Fidesom je dogovorjeno, da počaka do začetka prihodnjega leta. Zdaj so ravno kar napovedali oziroma začelo menjati možnost stavke zaposleni na klicni številki 112. Nas lahko novo leto pričaka v valu stavk ne snega. Lahko, da bo to novo leto, ni pa nujno. Tudi še vedno je nekaj časa, ne? Sej 2 meseca ni malo za pogajanje, če se jih lotiš, sploh zato, ker ne začeneš od začetka. Ti vali stavk so zelo običajni, ne, če pogledate v preteklosti v Sloveniji je tega kar nekaj bilo. SVIZ sploh ima način delovanja, da
pokaže svojo pripravljenost, vključno s stavko, ker tudi ni nič nenavadnega. Ne. Recimo v Nemčiji imajo celo v zasebnem sektorju IG Metall, najmočnejši nemški sindikat, preden napove svoje zahteve, že izvaja stavkovne aktivnosti, zato da pokaže, ne, kako bo ravnal v bodoče. Je pa seveda res, ne, v javnem sektorju, pa prej sem začela, je bila plačna reforma sprejeta leta 2006 in se ni izvedla. Ne. Javni sektor, oziroma izvedla se je, ampak je obstala in pri napredovanjih in pri razvrščanju v plačne razrede, pa še v bistvu spremenil se je toliko, da je ratala ne reforma. Javni sektor je plačal na nek način tudi vstop v Evropsko unijo in prevzem evra. V javnem sektorju so se plače nazadnje uskladile leta 2017, pred to uskladitvijo v letošnjem letu. In v bistvu ob tej situaciji, o kateri smo prej govorili, ko ljudje odhajajo, ko je nezadovoljstvo s plačami izjemno, ko niso več primerljivi poklici med seboj, je popolnoma razumljivo, da se napove tudi stavka in če ne bo tukaj rešitev, je seveda velika opcija, da ne bo samo Svista, ampak da bo še marsikdo drug s tem sledil. Javni sektor je tudi sindikalno precej dobro pokrit in tam noter je, mislim, da 49 sindikatov, ki se pogajajo, tako da je ta meni precej velik. No, ker same številke kažejo precej dobro sliko za nas, in sicer, da se je v drugem četrtletju rast plač v Sloveniji znašala 13,5%, medtem ko je bila na ravni evrskega območja 5,7%, to pomeni več kot še enkrat in nekaj več. In Banka Slovenije celo ugotavlja, da je naša bistveno višja inflacija od povprečja Evrope in evrskega območja posledica visokih plač, rasti in seveda potem potrošnje, ki je še vedno precej dobra, in da mi imamo zadnji podatek, slovenska inflacija, merjena z indeksom primerljivim 6,6, evropsko področje 2,9. Torej plače na nek način verjetno tudi v javnem sektorju vendarle rastejo, ker vsaj je javni sektor tako velik, da če bi vzeli samo zasebni sektor, pa bi bil v javnem nula, ne bi imeli 13,5 v drugem četrtletju. To pomeni, da podatki, saj kar se plač tiče, niso tako zelo slabi, oziroma da so plače rasle celo hitreje kot inflacija. Ja, zdaj mene so naučili, da je treba vedno gledati malo širšo sliko. Podatek, ki ste ga navedli, je podatek zadnjega četrtletja. Če pogledamo podatke za nazaj, ta rast plač seveda ni bila taka. Ena od stvari, ki se dogaja v Sloveniji, je, da imamo vedno zelo visoke odmike v primerjavi z Evropo, kadar se dogajajo spremembe. Najboljši smo vedno pri rasti BDP-ja, ampak smo vedno, ko se kaj zgodi, tudi najboljši v negativni smeri pri padcu. Inflacijo imamo običajno višjo. Opozarjali so ekonomisti že v začetku leta, da se proizvodnja pregreva. Ker se je proizvodnja pregrevala, so bile potrebe po zaposlenih višje, ker ni delavcev, ki bi opravljali delo, je potem ta druga logična opcija rast plač. Plus tega, pa jaz sicer nisem šla pogledati v globino tega podatka, je vprašanje opravljenega števila ur. Vem, da SURS spremlja podatke o opravljenih urah in ne loči, kaj so nadure, kaj so, stimulacije in tako naprej. In dejstvo je, da so zaradi vseh teh okoliščin plače rasle. V javnem sektorju niso rasle zaradi nekih posebnih povišanj, ampak zaradi tistega dogovora 4,4%, dvakrat, v letošnjem in v lanskem letu, pa verjetno zaradi sproščenih nekih napredovanj. Ampak seveda so prispevali zraven. No, je bilo pa v koronskem obdobju ravno na račun tako, tam so bili pa dodatki. Pa dodatki taki, da jih
zasebni sektor takrat ni niti približno videl, oziroma je bilo večina ljudi na čakanju, na skrajšanem in podobno. Tako da vsak sektor ima kdaj pa kdaj malo. Jaz tudi moram reči, da ocenjujem, pa nisem ekonomist, sem pravnica, ampak tako kot opazujem ali pa tisto, kar preberem ali pa kar sama sklepam, mi smo imeli dva načina reševanja krize. Ena je bila tista kriza 2006, ko smo imeli ukrepe zategovanja pasu, pa se je pol izkazalo, da smo ga polomili, da smo zadušili proizvodno in se iz tega nismo spravili več ven. In zdaj v času korone smo imeli pa obratno, zalivanje s tistim helikopterskim denarjem, in jaz mislim, da je razlog v tej višji inflaciji tudi v tem. Takrat je bilo presežnih sredstev veliko, še enkrat spet sva na povprečjih. Zdaj razglabljava na makronivoju, na mikronivoju je to dostikrat precej drugače. Bilo je precej teh presežnih sredstev, ki so čakala leto ali pa dve, ko nikamor nismo mogli, in tisto leto 2022 je bilo rekordno po vseh parametrih, po vseh znakih, mislim, nemogoče je bilo že, kako čudovito je, to ni bilo več za zdržati praktično. In tudi poraba se je takrat ekstremno povečala in vedno, kadar se to zgodi, vsi smo bili lačni, novih stvari, potovanj, tistega, kar nismo mogli počenjati, ko se to zgodi, se te storitve pač podražijo. In jaz mislim, da je precejšen odgovor pri tej inflaciji tudi preteklih dve leti. Drugače pa, če pogledate splošno situacijo v Sloveniji, 70% ljudi je pod povprečno plačo. Kar pa je, ko greš malo okrog, včasih zelo nenavadno, ko vidiš hiše, avtomobile, potrošnjo v trgovini, gostilnah in podobno, se vprašaš, kje so te ljudje. Saj meni osebno se tako zdi, je res, da se bolj gibljem po Ljubljani in okolici, kar je seveda malo drugače, pa vendarle tudi, ko greš malo ven, to je vse polno, Polno, mislim, tudi ko prijaš v BTC v Ljubljani, to so več ali manj ljudje, ki niso iz Ljubljane. Ko pogledaš vozni park, so to registracije, ki niso ljubljanske, kar pomeni, da pridejo drugod. To sem hotela reči, ta podatek, ki sem ga prej uporabila, je podatek, ki ga je Financam dala Banka Slovenije in naj bi bila primerljiv z evropskim in kaže, da se v Sloveniji, da je bila rast plač 11krat od 14 merjenih obdobij višja od povprečja EU, to pomeni, to so četrtletja, kar pomeni, da smo že nekaj časa relativno boljši od naših kolegov. In to kaže tudi zadnji podatek o razpoložljivem prihodku, ki je nad povprečjem EU, in za nami so recimo celo države, kot so Grčija, Italija in Španija, kar mogoče na prvi moment, vsem se ti to zdijo, recimo, razvite države, saj včasih so se nam to zdele, recimo imajo nižjega kot pri nas. Sam ravno te države so imele v času covida in pred tem velike težave. To so bile države, ki imajo še vedno veliko brezposelnost, kjer standard, mogoče se nam zdi za Italijane, nenavadno. Ja, Italijani so se nam vedno tako zdeli, ti si hodil vedno tja kavbojke kupovati, ker so jih oni imeli, mi pa ne, ali pa recimo prašek. To je res, zdaj počasi Italijani hodijo k nam, sploh kar se tiče nafte, pa kakšno kosilo še zraven. Ampak recimo jaz sem bila zdaj med prvonovembrskimi prazniki na Siciliji, pa moram reči, da je bil standard slabši, kot je pa že na prvo oko, kot je v Sloveniji. Slovenci smo poleg tega znani, da na zunanje stvari damo zelo veliko. Tako da avto, hiša in kaj podobnega ni ravno. Ni nujno, da odraža status na splošno. Tako, to je pač tista demonstracija na ven in Slovenc bo veliko prej dal za avto, kot pa za nek kulturni dogodek, recimo. Tako da tudi velika razlika je med Ljubljano. Ljubljana je prestolnica, v Ljubljani so skoncentrirane storitvene dejavnosti, javna uprava oziroma državna uprava, banke, zavarovalnice, skratka delovna mesta, ki so v povprečju bolj plačana, kot so industrijska delovna mesta. Bolj, ko se gre na obrobje, pa ven iz Ljubljane, drugače je. Ampak spet
težko primerjati, ker recimo, če stanuješ v Ljubljani in si zaposlen v Ljubljani, pa po možnosti, ne vem, v javnem sektorju, ko so se prej pogovarjali, imaš velike težave, a ne, preživeti, ne vem, s 1000–1200 evri skozi mesec, sploh če imaš najemniško stanovanje. Na drugi strani, če si doma nekje na obrobju ali pa na vasi, imaš že samo preskrbo, ne, tam ljudje med sebojno menjajo tisto, kar je za prehrano. V Ljubljani ne moreš vrta narediti na balkonu, a ne. Tako da že to pokompenzira, ja, tako, da to pokompenzira nekoliko razliko v višini plače, a ne. Tudi ljudje so tam navajeni veliko bolj skromno živeti, kot v končni fazi v Ljubljani, bolj počas gre tam življenje. Tako da kljub temu, da je Slovenija majhna, ni primerljiva v celoti, a ne. Plus tega imamo pa še 2 skupine zaposlenih. Ne smemo pozabiti, da mi imamo poleg rednih zaposlitev še veliko število prekarnih zaposlitev, kjer je pa status spet, a ne, zelo vprašljiv. Nekateri v obliki SP-ja zaslužijo zelo veliko, a ne, mogoče celo kakšno davčno optimizacijo potegnejo z tega ven. Zdaj FURS so bolj te lovi kot tiste, ki so delodajalci, ki zahtevajo prekarno, se mi zdi. Ja, FURS to sicer težko je vloga bolj inšpekcije, a ne, čeprav tudi FURS zna koga najti, ampak še vedno puščamo tukaj precej prostora, a ne, in sploh v teh prisilnih SP-jih, rečemo na sindikatih, ko je v bistvu človek prisiljen imeti SP ali pa ne more upravljati nekega dela. A ne, ni zato, ker bi ga želel imeti. Tako, ja. Tukaj imamo kar precej, nam rekla, socialnih problemov, ampak tudi včasih pa eno celo področje delavcev, ki prihajajo drugod. Sej vsake toliko časa plane kakšna afera, recimo Marin Blue se spomnimo na zadnje. Jaz verjamem, da je tega po Sloveniji še veliko, ampak nekoliko bolj skrito. No in te se pa seveda nimajo pohvaliti pa prav z nobenim dobrim povprečjem ali pa rastjo plač in tako naprej. Nam pa hkrati zelo, zelo rastejo bolniške. Lani so zato dali že več kot 715 milijonov, leto prej nekaj čez 500, kar pomeni v enem letu ogromna rast in povprečno zaposleni, spet imamo seveda tle povprečno številko, 6,1% svojega delovnega časa preživi doma na bolniški ali zaradi svoje bolniške ali zaradi skrbi za otroka, nekega drugega družinskega člana, in smo v povprečju Evrope pa tle precej slabi. Odkje taka, smo res toliko bolni, smo malo mehkužni, po vsakeč, ko zakašljamo, gremo na bolniško, ali so tle res tiste dolgotrajne bolniške, ki gre pa dostikrat že za neko izrabljanje sistema? Različni odgovori so. Zdaj, en pomemben podatek je, da je bolniška odsotnost v breme Zavoda za zdravstveno zavarovanje, to je njihov podatek, a ne, v lanskem letu bila povečana za 10 dni. Mi smo spremenili določbo zakona, prej so delodajalci bili zavezanci za plačilo do 30, potem je bilo zmanjšano na 20 dni. In en delček odgovora, zakaj to povečanje je v teh 10 dnevih. In to je tudi zdaj predlog vlade, da bi šlo nazaj na 30. Tako. Drugi razlog je staranje zaposlenih. Slovenci se v obdobju zadnjih 15 let upokojujemo 4 do 5 let kasneje. Mislim, da je povprečna doba za upokojitev moškega že čez 62, povprečna starost, no, za žensko pa majčken pod 62, in to je povezano z povečevanjem bolniškega staleža. Tako da tudi, ko se bomo pogovarjali pri pokojninski reformi, mi smo že opozorili, da je treba pogledati, kaj pravzaprav s tem naredimo. Nič ne pomaga, če bojo do 65 v delovnem razmerju, če ne bodo mogli delati. Ne? In tukaj gre na nek način za objektivne bolezni. Ljudje pri 60 se ne zmišljujejo več, da so ne vem koliko bolni, ampak so res bolni, ne? Sploh pri kakšnih težjih fizičnih delih.
Zelo je narasla bolniška odsotnost zaradi izgorelosti na delu. To je nekaj, kar je pojav zadnjih. Kar nismo poznali včasih. Ne, res, jaz v času svoje mladosti nisem nikoli slišala, da je kdo zbolel od stresa. Zdaj pa praktično vsaka tretja bolezen stres, izgorelost, stres, in to so vedno dolgotrajne bolniške. Poleg tega imamo pa še nek sistem, pa mislim, da sem, ne me za besedo vzeti, ampak vem, da je bila precejšnje število let, mislim, da je bil rekordel na bolniški 15 let. To ne more biti. Po 15 letih si ti zagotovo zrel za, ne vem, invalidsko upokojitev najmanj, ne pa za bolniški stalež. Tudi veliko imamo teh kombinacij pol-pol, skrajšanega delovnega časa, absolutno previsoka številka, ki terja analizo, kar se pa tiče teh, kako težko ali pa lahko prideš do bolniške, to je včasih očitek delodajalcev, v končni fazi obstaja možnost preverbe. Če ti misliš, da nekdo izkorišča sistem, lahko delodajalec vloži pritožbo, pa bo tole komisija preverila. In običajno jih dobijo, ko mislijo, da nekdo izkorišča, je običajno res, da izkorišča. Tako, sej jaz mislim, da noben ne lovi čarovnice, ampak da ta zdrav občutek za to, da nekdo pa skuša priti skozi sistem na najlažji način. In to tudi v sindikatih ne podpiramo, tako meni grede. Ko smo pri lahkem načinu, pa to ni lahek način, vaša ocena dela trenutne vlade, tudi skozi ESS pa državni svet, ste dali čez, kot bi lahko temu rekli, že kar nekaj vlad. Nekje sem prebrala, da jim vedno date nekaj časa, da se seveda naučijo, postavijo sistem, pridejo noter. Zdaj imajo že 1,5 leta časa. Torej, vaša ocena po tem 1,5 leta, nekaj sva o tem že rekli, pa vendarle, če pogledava čez vlado, 5 ministrov se je že zamenjalo, 2 z kar ostrim jezikom ob odhodu. Vaša ocena torej? Ja, jaz mislim, da v mojem mandatu od leta 2017 do 2022, ker sem bila predsednica zveze prvi mandat, da so se zamenjali 4 predsedniki vlad. Ta je zdaj 5. Torej vsako leto nov. Vsako leto nov, ja, prav nenavadno. Kot Italija, v Italiji so imeli včasih tako. In jaz mislim, da to v prvi vrsti ni dobro. Že prej sem rekla, da vsakič potem na novo začenamo z ESS-jem, z zelo različnimi pristopi, od odpora do pripravljenosti. Ta vlada je bila zelo pripravljena in angažirana za socialni dialog. Tudi v začetku se je udeležil predsednik vlade, hodili so ministri, potem je pa se upehala nekoliko, Mislim, da si je res postavila previsoke cilje. Ne bom rekla, da to niso stvari, ki jih je treba urediti, ampak ne vem, če je katerakoli vlada zmožna v enem mandatu urediti toliko stvari. In toliko zatečenih stvari, ki se niso uredile 30 let. Tako. Treba je tudi vedeti, da ostaja vedno ena garnitura v javni upravi, ki ve, da to ne gre in potem ne gre, Da je včasih že, ne vem, eno organizacijo, kot je Zveza svobodnih sindikatov, kjer zaposlujemo 50 ljudi, težko voditi zaradi tako diametralnih interesov, pa smo vsi z istim ciljem za nekaj v vladi, pač niso. Tako da mislim, da je bila ena prvih napak, so bili to zelo veliki obeti. Oni so si visoko postavili v bistvu letvico, Se jo nismo mi postavljali, sami so povedali, kako visoko bojo skakali in zdaj vsakič pred letvico padajo dol. Zagotovo je tudi skupina, ki se je zbrala, bila en kup neznank, ena vrečka presenečenja pravzaprav in se potem v določenem obdobju sploh oblikuje, po mojem tudi med njimi razumevanje, kaj pa kako. Takole mi včasih na misel pride, da ima predsednik vlade očitno težave z ženskim delom, ker se tele najbolj upirajo, ampak to je verjetno zgolj slučaj, ker je tudi žensk nekaj več
Ampak je zdaj spet malo napetosti tudi na ravni on pa predsednica državnega zbora, pa tudi predsednico države ni, da bi človek rekel, da je non-stop vse idealno, tako da očitno mogoče pa so ženske kaj krive. Mogoče, čeprav se zdi... Ali pa ta emancipacija mu ne paše mogoče. Ne, jaz pa mislim, da je no tako bom rekla, pa zelo posplošena ocena, zdi se mi, da še vedno vodi GEN-I. In je velika razlika med vodenjem podjetja in vodenjem države. Tam se pričakuje od direktorja, da je jasen, odločen, da opravi na kratko s tistimi, ki v kolektiv ne pašajo, da na državi, pa ne vem, če politika se to... je malo drugačna. Tako. In ne vem, če se to da ravno delati, zagotovo ne dobiš prijateljev, zagotovo dobiš sovražnike in ko je teh sovražnikov dovolj, je zelo težko delati. Tako da že zdaj se vidi razlika, od začetka vlade do zdaj se je marsikaj spremenilo in obrnilo. Jaz se spomnim dr. Cerarja kot predsednika vlade, ki je tudi od začetka v bistvu zelo tipal. Spomnim se, da prve 3 mesece na nobeno vprašanje ni direktno odgovoril. Vedno je bilo, se bomo posvetovali, dogovorili in odgovorili. Na koncu je bilo vse drugače. Na koncu je samo še delal. Na koncu je samo še delal in iskal rešitve, kako je že bilo. Ampak v principu se vsak zelo spremeni, z izjemo enega, ki pa kontinuirano nabira izkušnje in seje svoje kadre v javno upravo, kar vsakemu naslednjemu povzroči velike težave. Tako da jaz nobenemu predsedniku vlade nisem fovš za njegovo službo. Ne bi imel, ne? Definitivno ne. Tukaj se je treba odpovedati vsemu, delati res v bistvu, pa karkoli narediš ni v redu. Včasih imam občutek, da pa se v bistvu v nobenem poklicu ni v redu za vse. Jaz si želim, pa ali je to ta vlada ali katera druga, no ne vsaka katera druga, ampak da bi vendarle zdržala mandat ali 2, zato da pridemo do teh dolgoročnih ciljev. Tudi moram reči, da pri pogajanjih včasih z delodajalci je zelo podobno. Sindikati se mi zdi, imamo nek tak dolgoročen cilj. Ne z danes na jutr, dajte nam, pa bomo pol že videli, ampak dajmo razmisliti, kaj bo prinesla davčna reforma, kako bo s pokojninami čez 15 let. Na delodajalski strani imam pa včasih občutek, da je samo letos, da vidimo tole, kako bomo zdaj, pa bomo že potem drugače. In pri vladi bi bilo strašno fajn, da so res dolgoročni cilji, pa tudi če kakšno stvar počas, ampak premišljeno, pa z občutkom. Tako se pa včasih zdi, da se 2 v bifeju srečata, pa se zmenita, kako bo. In se zdi rešitev takrat silno dobra, kasneje pa se izkaže, da ni bila samo kave. Mogoče nista pila samo kave. Poleti po poplavah in na nek kratek čas zgledali, kot da se je Slovenija v celoti, morda celo politika, poenotila. Kar pa nažalost ni trajalo prav dolgo, niti ne do naslednjih poplav. Potem so pa zelo hitro začele vam prihajati afere, najprej ta New York, ker niti ni bil znesek pomemben, ampak predvsem kaj tam kdo dela, zakaj in kako. Pa potem še ta razpis istega ministrstva, pa potem računalniki, pa Dars, pa minister za obrambo in njegov resničnostni šov, mogoče pogreša svoje stand-up čase in tako naprej. Potem pa je spet malo potihnilo, morda zaradi praznikov zdaj. Kaj lahko pričakujemo do konca in ali bo ta vlada zdržala do konca tega mandata? Rekli ste, želite si, da bi bil cel ali celo 2. Vedno znova imamo vprašanje, ali bodo sploh tega zdržali. Tudi zato so se tako zelo menjali, ker niso do zdaj. Bodo te zdržali? Ne znam vam odgovoriti na to vprašanje. Prej sem rekla, da si želim, da bi vsaj kakšna vlada zdržala, ker je res neznosno, da imamo ministra za zdravje vsake 2 leti popolnoma novega, to pomeni nove koncepte, na novo spoznavanje in tako naprej. Tudi za predsednike vlade velja podobno, da se menjajo ekipe nikoli, ni fajn, ker potem ladja, obrača se bolj, ko pa plove. Niso zelo sinhroni v veslanju. In različne vlade različno.
Tudi afere, Slovenci strašno očitno uživamo v aferah. Jaz moram reči, da se mi osebno dostikrat zdi, da govorimo o neumnostih, da res govorimo o neumnostih, ker se je z njimi veliko bolj fajn ukvarjati, kot pa z realnimi problemi. Tudi ocenjujem, da imamo odlično opozicijo, ki nagaja, če le da, in jaz nisem štela, da se je politika poenotila. Daleč od tega, samo opozicija je ocenila, da bo potegnila veliko več pozitivnih točk iz tega, če se igra prijazne 14 dni. In prime za lopate. In prime za lopate, to je tudi politično modro. Tako da jaz nisem videla nobenega poenotenja politike, ampak samo zelo pragmatično oceno, kaj se v tistem trenutku splača, tako mimogrede. In v vsakem trenutku, ko se le da, nagajanje, pa ni nobeden gor vzeti zdaj, vsi so približno enaki, samo vprašanje je, v kateri konstelaciji so, ali so opozicija, ali so koalicija. Ne vem, če imamo to državniško držo nasplošno, če smo že usvojili, da ko priješ na oblast, da se ne igraš politike, ampak da je politika resna stvar in da ni v tem, da eden drugega, ne vem, obmetavamo, žalimo, iščemo napake, pa vrtamo v oči, ampak da so tam zato, da ljudi praktično usmerjajo. Da smo jih mi izbrali, da se oni ukvarjajo s stvarmi, za katere se ne more vsak, ker nas je preveč. Hkrati pa tudi Slovenci zelo radi se ukvarjamo z vsem, tudi če to ni ravno naše. Sploh glede na to, da so prej omenjali ankete, da so zelo zadovoljni Slovenci s svojim lastnim življenjem, pa hkrati ne z vsem okoli sebe, kar bi v bistvu, če se ne bi ukvarjal z sosedom, pa z sosednjim mestom, pa z nekomu parlamentu, bi bil očitno tudi v Sloveniji zelo srečen človek. Bi tam neki kabutan. Tako, jaz mislim, da sem se nekoč pogovarjala z eno kolegico iz Švedske, je rekla, zakaj se vas pa to vse sploh zanima? Je rekla, jaz sploh ne vem, kdo so pri nas ministri. Mi smo jih zbrali zato, da vodijo državo, če ne bo šlo, bomo imeli nove volitve, bomo druge zbrali. Ampak s tem jim prepustimo. Slovenci tega ne znamo. Se pravim, tudi to, ko se učita, vlada se ukvarja sama sabo. Jaz mislim, da se ona ne bi ukvarjala toliko sama sabo, če ji ne bi skozi metal stvari, s katerimi naj se ukvarjajo in se na to odzivajo. Tako da mislim, da nam še manjka neke vaje iz demokracije, državništva in spomnim se, doktor ni bil Pučnik, nekdo drug je bil od naših osamosvojiteljev, pustiva zdajle ime, ampak rekel je, meni se zdi, da ko smo speljali osamosvojitev, smo vrgli lopato v grmovje, in pri tem je tudi ostalo. Smo bili prepričani, smo naredili vse. Ja, in tudi mislim, da kot državljani dostikrat ne razumemo ravno, kaj pričakovati od države, zakaj jo imamo. Večina od nas dojema državo kot nekaj, kar tam obstaja, zato da nam nekaj da. In če se le da, tudi vzamemo vse, kar nam da, tako tudi poiščemo možnosti, kako lahko pridemo še do kaj več, pa če so to, ne vem, kakšno skrivanje premoženja, pa če so to recimo neupravičeni socialni transferi. Imamo le dobre zglede, Absolutno. Absolutno. Prevzemamo. In vsak po malem od te države krade, tega splošnega zavedanja, da bi bilo pa fino, če bi na kupček vsi nosili, ker bomo od tega vsi več imeli, pa pač še ni. Če kdaj bo, bomo pa videli. Najlepša hvala za ta pogovor. Upajmo, da z novim letom gremo tudi korak naprej v boljše, svetlejše, bolj demokratično leto, pa da mogoče se boste tudi sindikalisti, pa delodajalci, pa vlada boljše zmenili, kot ste se v letošnjem. Tudi jaz si to želim, kako že rekel Domicel, z novim letom boljše bo. Upajmo. Tako. To je bil še en SBC intervju, tokrat kot rečeno z nami Lidija Jerkič. Vabljeni k ogledu oziroma poslušanju in seveda do naslednjič. SBC intervju, podcast kluba slovenskih podjetnikov.